No, sa temu bomo prišle do dna. Kaj se dogaja? Magična glasbila in kavarna je dobila svojo moč iz musinega glasu. Pa je šel naš načrt za obrambo Alfeje. Sploh je nisem mogel zaščititi. Stran grem. Musa, ne skrbi. Vrnile ti bomo glas, obljubim. Ja, tvoj glas bo nazaj, preden lahko rečeš... Oh, nima veze. Winxice, močan občutek imam, da je Rumpelstiltskin odšel v svet legendarija. Mislim, da moramo za njim. Oprosti, Musa, ampak brez glasu se ne moreš preobraziti. Ostani tu, vrnile se bomo. Čarobni Winx, Mythix! Močno magično energijo. Mogoče je pa kakšen magičen muzej. Zagotovo se nekje tu skriva. Ne, ne, to pravilno ni. Tu spodaj sem stran od oči. Našle ste moj dom. To jasno je, a tu spodaj le pazljivo stopajte. Torej, kaj vas je prineslo moj domek, ne? Tole!